prevedemo malo slabšalno za kristijsko krščanstvo in hkrati nezmožnost operativnega družbenega političnega delovanja, ta stvar je še danes po svoje aktualna, ker se je pač tistega pol stoletja zažrlo v možgane slovenskih kristjanov. Da to, sej gremo k cerkvi, gremo v cerkvi in tako naprej, ampak ko je treba pa nekaj operativno in ostro, včasih tudi ostro in neprijetno narediti, je pa tukaj zadrega. Hvala lepa. Gospod Vencel, vi ste napisali, da ste program šolske politike morali napisati v 3 dneh in potem vas je čakala že izvolitev. In tudi napisali ste, da vas je v ključnem maju 1991, ko se je hudo galopiralo proti samostojni državi, pričakal dijaški štrajk maja leta 1991, tako kot bo tudi zdaj, 20 let kasneje, dijaški štrajk v Ljubljani. Ampak na nek način bi bilo vendarle treba reči, ko danes govorimo o spominu na dogodke in o zgodovini, se zmeraj pokaže nekako s prstom na šolo. Kje pa je ta šola, ki bi danes povedala, kaj se je pred 20 leti dogajalo? Kako vi vidite to zgodovino v šoli in nekako zaostanek seznanjenosti učencev za novejšo zgodovino v primerjavi z številnimi drugimi podatki, ki jih dobijo o zgodovini Slovencev in drugih prednikov naših stoletja in tisočletja nazaj. Prosim. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj, da gremo takoj k sebini. Res je, da sem jaz takrat v 3 dneh naredil tisto, rekel, osnovo ali tisti pogled, kakršen ga pač sem lahko iz tistega trenutka imel. Zdaj, za pojasnilo vsem se to je noter sicer širše obrazloženo. Jaz sem v vlado prišel ne kot krščanski demokrat, to je nekako podobno, kot pri kolegu Ostrecu, ampak sem šel na volitve kot član Slovenske demokratske zveze. In to za Gorenjsko, to za prvo volivno enoto, kjer pa Slovenska demokratska zveza doživela takrat kar precej negativni rezultat, o tem notek pišem, so seveda prišle do izraza predvsem tiste notranje delitve, ki jih je, mislim, kolega Capuder že omenil, da je bila ta zadeva že znotraj demokratske zveze, pa tako kot znotraj Demosa je bila tudi znotraj demokratske zveze pravzaprav leva in desna stran, in kjer jaz sem po svoji življenjski drži spadal v desno stran, sem bil pri iskanju ministra za šolstvo, najprej strani Slovenske demokratske zveze, odklonjen kot nekdo, ki se je prej ukvarjal šolo, ampak meni je bilo to prav vseeno, saj jaz nisem šel zato, da bi na volitve, ampak da bi Slovenija dobil. In tako sem vse pospravil, če sem zdaj zelo konkretno tiste reči, ki smo jih pri volitvah imeli, jaz sem eno okroglo mizo v Slovencih, pa ne vem, če je bil kolega Jevnik, kar takrat zraven v Kranju, smo imeli pa to. Ampak sem rekel, se mene je šola, osnovna okupacija in se bom vrnil tja in sem se seveda, ko me je Lojze poklical, meni ni bilo težko napisati tega, ker sem se šolo ukvarjal predvsem že v okviru univerze od leta 74, 75, po letu 80, ko je začelo usmerjeno izobraževanje in sem svoje otroke videl, v kakšno anarhijo za zadeva gre, sem še toliko bolj, še z nekaterimi, pa da ne nam da je širil, v takratnih razmerah poskušal, veliko kot se temu reče, v stvar ustaviti, ker se ni dalo preprečiti. Tako da sem slovenske razmere, jaz bil predsednik Republiškega odbora za usmerjeno izobraževanje, ne po voli partije, ampak po voli časa, ki je takrat že razkrajajoče in kjer, to sem kasneje zvedel, sam pred takratni predsednik mi je rekel, mi smo uro in več debatirali o tem, ali lahko nekdo sprejme to dolžnost, ki ni član partije. No, to sam povedal, da pojasnim, zakaj sem lahko to v 3 dneh naredil in ker se mi je zdelo zanimivo, da je pa malo reklame za ta zbornik dodatno delam, da takratni pogled na šolstvo, takratni koncept, ki je izhajal iz drugačne osnove, kot je bila tista pedagogika oziroma tista ideologija v šolstvu, kakršna je bila,
sem si dovolil v tem zborniku z vsemi napakami, z vsemi manjkajočimi vejcami, brez lekture, to objavljeno kot sestavni del mojega prispevka. In če greste tisto brat, boste najbrž se postavili vprašanje, kaj bi se zgodilo, če bi vsaj del tega, kar je bilo tam zapisanega, mi kasneje v razvoju oziroma slovenske šolstvo v teh 20-ih letih vendarle upoštevan, kjer mi smo prišli iz nekega realsocialističnega šolstva, kjer je šolstvo postalo del organizacije združenega dela in sestavni del družbene materialne reprodukcije in nič drugega. In to smo pravzaprav bolj ali manj še danes. V eni demokratični, normalni družbi, kakršno si jo jaz predstavljam, in zato še enkrat bi veliko od tega tudi danes napisal, nismo nikoli izhajali direktno iz neke druge paradigme, da je temelj vsakega družbenega reda, vsake družbe aktivnosti človek sam, z vsem svojim potencialom, z vse svojimi sposobnosti in da v Sloveniji kot majhni deželi, v smislu ozemlja, pa vendarle z ljudmi, kot največjim bogatstvom bi mi morali tisti kapital, ki je bil v ljudeh, takrat veliko bolj sistematično in smotrno postaviti na mesto, da poženemo ta voz naprej. Ne sem si bil prepričan, da bomo vse en del tega uspeli v teh 20-ih letih. Ampak kolikor jaz gledam ob tem, kakršno imamo danes stanje, mi smo še vedno v tem, da je pravzaprav človek ostal del nekega procesa potrošna in prodaja. Proizvodna, potrošna, prodaja, nič več. Tudi šola ne uspe prideti iz tega. Jaz ne govorim o nekih slabih vsebinskih zadevah v šoli, ampak velikem ponimantljaju, kjer človek ni samo bitje, ki samo po sebi rabi delati za to, da je. Bi se podobno izrekel, kot ga mora ed labora, bi se tudi jaz lahko tu privoščil, pa se ga ne bom, ne? Ampak v najbolj negativnem smislu, ampak je človek vendarle, če govorimo o kvaliteti, o smislu, o smotru življenja, poleg svoje biološke, tudi duhovno in razumsko bitje in samo kot tako lahko celovito in polno stopa v odnose in demokracija lahko živi, čeprav gre to za ideal, ki ga je zdaj govoril, ampak če, čim več je tega, tem boljša je ta demokracija. In mi demokracije praktično nimamo, ampak imamo samo neko stanje reprodukcije, ki nas žene naprej in zlotrek tega se vedno več odpadka pojavlja, če zelo grdo besedo uporabim. In zato sem si to dovolil to napisati. No, so se v tri deli so načelo, temeljni jedro tega in pa tretji del govori o tem, kaj bi takrat morali narediti. Ne, sem že takrat predlagal, da ljudje, kar se učbenikov in tega tiče, stopijo čim prej skupaj in uredijo in tako zgodovinska in tudi druga vprašanja. Torej, da program postane celovit v vseh treh elementih. Ampak to se seveda ni zgodilo, ker je bila Demosova vlada bila prekratka. Za to zgodbo šolstvo je bilo seveda takrat v položaju, da moram pač poskrbeti, da šola teče. Zraven je bil še šport in ta šport ni bil tako majhen zalogaj, ker podobno kot šola, treba se je bilo obdržati na ravni, da meni šlo nikoli za to, da bi kot karkoli naredil, da bi se v Sloveniji kaj zrušilo po nepotrebnem. Torej, nikakršnega rušenja, če že ne morem boljše, slabše ne. In tako je bilo tudi v šolstvu, no in tipičen primer, zdaj ne bom predol, ker se splača brat, ne bom zdaj več razlagal, tipičen primer je ta štrajk, ki je bil 91. leta. Ta štrajk ni bil niti malo vsebinsko razložen in utemeljen strani štrajkujočih dijakov. To je bil projekt levega dela političnih. Jaz sem imel dokument, ki ga imam še nekje med kupu papirja, jaz nisem skoraj ničesar stran vrgo in s tem vrn, pa ga do danes nisem uspel najdeti, v katerem je bilo, če smem povedati, ker sem ga prebral in lahko priče so bile zraven, ti dokument je bilo, da če ne bo šlo drugače, da rušimo ministra, bomo to naredili z molotovkami. Torej, kot nekaj v Grči to bilo, se mi je ta vsebina ponovno prikradla pred oči. In potem sem se s predsednikom Peterletom takrat o tem pogovarjala, če pa samo še kot anekdotično povem, s predsednikom parlamenta dr. Bučarjem, sem bil pri njem, sem se pogovarjala, vodje štrajka so bili takrat, ker se jaz nisem popustil. Ne, ampak seveda nisem hotel pa zaostrovati.